Večer uživa. Vsebine in dogodki, ki navdihujejo. Dobrodošle, dobrodošli v novi epizodi podcasta Večer uživo. Beseda oziroma tema današnjega druženja bo komunikacija. Torej, kaj je dobra komunikacija? Katere so tiste besede, ki jo morda ošibijo? In katera je tista komunikacijska lastnost, ki bi pa lahko rekli, da odpira vsa vrata? O tem in še o marsičem se bomo pogovarjali s strokovnjakinjo za komuniciranje in retoriko, voditeljico, pa lahko rečemo tudi motivacijsko govornico, Polono Požgan. Polona, dobrodošla. Zdravo, zdravo, Maja. Zdravo. Hvala lepa za tako lepo dobrodošlico. Ja, hvala tebi, ker si se odzvala našemu povabilu. Zelo, zelo smo veseli. Kako si? V redu, moram reči, da sem v redu. Evo, nič mi ne manjka. Ravno sem razmišljala danes, ko sem se peljala iz enega podjetja, da sem v bistvu zelo v redu. Prejšnji teden sem prišla iz Dubaja, sva bila z mojim starejšim sinom, 13 let starim Maksom. Veš, vmes je pa moja služba takšna, da predavam na različnih koncih in krajih Slovenije. Kar pomeni, da sem bila ta teden že 2 dni v Brdih in da bom v ponedeljek v Bohinju in potem jaz to tako lepo raztegnem za kak dan, veš? Tako da združim prijetno s koristnim. In kak zelo je to pomembno? A ni ja, to pomembno? Zelo, dobro počutje? Res je, res je. In se vidi, da uživaš v svojem delu, ne? Ja, strašno rada delam to, kar delam, moram reči, tako da moram sama sebe kontrolirati. Sicer bi delala to kar ves čas. Jaz vedno rečem, če ne bi imela otrok, jaz bi cel cajt bila na žilo priklopljena, ves čas bi črpala neko novo znanje, skozi se učim, ves čas nekaj poslušam, ves čas nekaj berem, imam skupine online, imam skupine v živo in moram se imeti, tako bom rekla, na vrvici, se kontrolirati, sicer bi delala preveč. Bi to zamenjala tudi za svoj hobi, recimo. Vidiš, tako res, ko nekaj, marsikdo bi rekel, blagoslov je, ker profesionalno počneš stvari, ki bi jih sicer imela za hobi, oziroma ne, je hobi postal delo, ali nekako tak. Ja, ne? Ja. In glede na to, da po neki raziskavi 78% Slovenk pa Slovencev ni zadovoljnih na delovnem mestu, bi jaz v bistvu to privoščila vsem. Ja, hobi, služba, hobi, oziroma ena taka bom rekla, ljubezen do dela, glede na to, da v službi res preživimo 8 ur dnevno, 40 ur tedensko, pa minimalno 160 ur mesečno, ne? Bi morali vsi imeti pravzaprav to, kar počnemo, radi. In bi mogel biti vsem neke vrste problema ali pa izziv samo to, kar je tebi, se pravi, da preveč se ti ne zavleče v tvoj prosti čas delo, ne? Ja, veš kaj, komunikacija je dejansko takšna, bom rekla, umetnost ali pa vrsta umetnosti, ki jo lahko razširimo na vsa področja. Ne? Se pravi, jaz tak malo s to neko, bom rekla, službeno deformacijo gledam tudi na komunikacijo z otroci v prostem času, pa že malo analiziram, kaj je kdo rekel, zakaj je rekel tako, kot je rekel, ne? Kaj zdaj do spodaj misli, pa pol včasih že to malo na partnersko komunikacijo raztegnem. Ne? Skratka, vse, kar počnemo v bistvu 24 ur dnevno, tudi takrat, ko spimo v sanjah na podzavestni ravni, je to, da komuniciramo. In se mi zdi, da ne sem jaz, ki to delo opravljam ali pa se s tem preživljam, ampak vsi mi, ker vsi mi komuniciramo 24 ur dnevno in vsi mi bi morali, če bi želeli imeti boljše odnose, dejansko več razmišljati o komunikaciji in se v njej učiti. Evo, to sem prepričana, to verjamem. Točno to. In o tem bomo mi dve danes poskušali čim več teh stvari pojasniti, praviš, mislim, itak, ves čas komuniciramo, ampak od tega, kako komuniciramo, je odvisna kakovost našega življenja. Je tako, Polona? Res je, res je. Po mojem mnenju je komunikacija po eni strani najbolj spregledana veščina 21. stoletja, po drugi strani pa najbolj pomembna. Najbolj spregledana zato, ker nas in naše generacije, pa se moram reči, da je z našimi otroci podobno. Nas ni nikoli nihče učil, kako naj komuniciramo. Mi smo kvečemo z vzgojo, deklice posebej, dečki posebej, dobili svojo porcijo, če lahko tako rečem. Ne? Punčke smo bile po večini vzgojene v neke pridne deklice, kar pomeni, da kimaš, prikimavaš, se prijazno nasmihaš.
ne moreš biti najbolj glasna, ne smeš vedno povedati svojega mnenja, bodi skromna, zakaj si ti tako samozavestna, ne? Dečki so dobili po drugi strani, da ne smejo biti prestrašeni, ne smejo jokati, ne, morajo biti karizmatični, morajo znati udariti po mizi, ne. Druge lastnosti. Ampak mi smo tisto osnovo v komunikaciji dobili čez vzgojo in potem mogoče še v osnovni šoli, kjer pa tudi ne moram reči, da je bilo optimalno, ne, čeprav ne želim posplaševati. Ne. Ampak to je bilo tisto znanje, ki smo ga dobili. Sicer se nismo pa nikoli posebej učili o komunikaciji, večina ljudi niti pretirano o tem ne razmišlja. Po drugi strani pa, tako si rekla, Maja, je pa komunikacija najbolj pomembna, ker z njo ustvarjamo medosebne odnose. In od medosebnih odnosov je odvisno, če smo mi v življenju srečni, nesrečni, pa vse variante vmes. In jaz moram reči, da ne maram tega izraza poslovna komunikacija, zaradi tega, ker nikoli ne vem čisto točno, kaj naj bi to bilo. Mi namreč komuniciramo tako, kot komuniciramo 24 ur dnevno. Eno so besede, ti si lahko bolj fin v službi, ne? Ja. Recimo pa malo lepše govoriš. Ampak cela govorica telesa, glas, način govora, barva glasu, to se pa ne da spreminjati. In točno ta del je pogosto še bolj pomemben, kot pa tisto, kar mi rečemo. Ne? Zdaj se mi dala dve fajni istočnici, pa dajma najprej ostati pri tem neverbalnem, ker si z njim zaključila. Koliko neke statistike sem brala, zdaj ne vem, če je to ažurirano, 65% ne, nekako smo, mi govorimo neverbalno, ne, sporočamo neverbalno. Ja, zdaj po nekem modelu je ta statistika, ampak to je statistika, kako tisti, ki gledajo in poslušajo, dojemajo govorca. Okay. Ne? Okay. Tudi ta statistika je nekaj, česar ne smemo posplošiti ali pa preveč enostavno vzeti. Ja. Ampak 7% nekje naj bi štele besede, 38% glasni način govora, 55% pa govorica telesa. Jaz sicer smatram, da je ta govorica telesa se bolj približa k temu, kar si tudi ti rekla, 65-70%, ker z besedami mi sicer prenašamo vsebino. Z govorico telesa pa vplivamo na odnose. A veš, če dam jaz ramena proti tebi, pa rečem zdravo, pa to, pa ono, je bistvena razlika, kot pa če te iste besede povem, recimo na tak način, ne? Yeah. Ali pa na tak način. S tem, da ti moram reči, da ljudi seveda zelo zanima na predavanjih, ja, kaj pa pomeni zdaj to, da se takle popraskaš, ne? Ali pa kaj pomeni, da imaš roke prekrižane. In tu bi mogoče opozorila, da vsa neverbalna komunikacija se vedno analizira znotraj nekega konteksta. Ne? Ker če se jaz popraskam po glavi, lahko to pomeni, da me glava srbi. Ne? Lahko to pomeni, da sem zmedena, ali pa da lažem, pa kupujem nek čas dodatno. Ne? Tako da nič ni, a veš, kar tak zdaj poenostavljeno, ne? Da bi rekli, ja, to je pa zaprta drža. Ne? Ampak res znotraj nekega konteksta to analiziramo. Včasih ne, se veliko, mislim, verjam, da se dogaja, da ta neverbalna komunikacija pa ne podpira tega, kar rečemo, ne? Se kar hiter kaj ja. Sinhronizirano se izdajajo, ne? Ja, res je, res je. Veš, kaj me dosti krat sprašujejo? Recimo, ravno danes imela eno skupino, kjer so me spet to spraševali. Moram reči, da zdaj smo pred volitvami, ne? Ja. In to pomeni, da tudi to klientelo učim, ne? Ja, določene, ja. Seveda, ne? Ja. In dosti krat vidimo recimo politike, gospodarstvenike, direktore, lastnike podjetij, vodje, ki imajo neke govore in potem, veš, stojijo tako, ne? Držijo ja, to, roke. Ja, to ja. Veliko. Ja, ali pa tako, ne? Ali pa tako, pa potem malo nekaj poleg, ne? Delajo. In to so že recimo neki znaki nervoze, ne? Aha. Ker... Jaz sem po 25 letih dela na tem področju prepričana, da je najbolj logična delitev komunikacije na sproščeno pa na nesproščeno. In zdaj v sproščeni komunikaciji, če se mi dve srečava sredi ulice, jaz nikoli ne bom rekla, Maja, zdravo, ne, kako si, ne, ali pa vreme pa kar fajn. Ne. Ne pogovarjamo se na tak način. In zdaj, eni strokovnjaki sicer pravijo, jako daš tako roke, roke to pomeni, da zreješ v neko svetlo prihodnost, ne? Ko daš tako, pomeni, da si vzvišen, ko imaš dol, pomeni, da čutiš, da si v podrejenem položaju. Jaz samo v to ne verjamem najbolj. Jaz smatram, da so to neke geste, ki jih delamo takrat, ko ne vemo, kam naj pospravimo roke. In spet to so neke geste, ki jih v bistvu v sproščeni komunikaciji mi ne delamo. Ne? Zdaj pa, če jih sproščeni komunikacije ne delamo, potem jih tudi takrat, ko javno nastopamo, pravzaprav ne bi smeli. Ne?
Wow, fajn. Ja. Ja, zdaj je pa res tak čas, ko smo še bolj pozorni pri, zdaj trenutno pri politikih, kaj nam tudi na ta način sporočajo. Ja. Prav, to je vredo, ne? Praviš, Polona, tudi na vzadi imam, vidim napis na tvoji steni, prijaznost je moč in ne slabost, in ti praviš, prijazno je biti prijazen v komunikaciji, da se dejansko odpirajo vrata, ne? In nas nič ne stane. Ampak se mi pa, dve stvari sta se mi pa pri tem porodili. Ne? Prijaznost kot... Zelo težko sprejememo, da je nekdo prijazen. In da je sam prijazen brez neke preračunljivosti, po drugi strani ga imamo pa, rega, kak je prijazen, kak je naivn. Ja, vaški klon, ne? Posebneš. Tako, tako bebal, že skor malo. Ne? Ja, ja. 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 Najprej moram povedati, da je prijazno biti prijazen projekt in predavanje, ki sta nastala, to je moj avtorski projekt, ja. Ki je nastal, mislim, da zdaj 4 leta nazaj. To je v bistvu predavanje namenjeno primarno podjetjem. In je edino predavanje, ki ga jaz tudi v času korone nisem izvajala v online obliki, ker to se mi zdi, da moram stati na odru in da moram imeti nek stik s publiko. Ja. In lahko rečem, da me dosti krat ljudje na začetku tega predavanja zelo nejevoljno gledajo. Ne? Se pravi, jaz pridem, njih ne poznam in potem za mojim hrbtom tak 4x3 metre velika prezentacija in na prvi drsnici, na prvem slajdu piše, prijazno je biti prijazen. In jaz točno vidim, kaj ljudje razmišljajo. Ne? A ti si zdaj prišla, ne? Ti, ki nas ne poznaš, ki ne veš nič o pogojih, v katerih mi delamo, ti si zdaj prišla nam pamet solit, kak ne bomo mi bolj prijazni. Tako da jaz na začetku vedno obrazložim, da nisem prišla za to. In to je v bistvu projekt, katerega bistvo je to, da jaz verjamem, da ljudje ne moramo biti prijazni z drugimi, če najprej nismo prijazni sami s sabo. Tako. In da ne moremo na lep način komunicirati z drugimi, če najprej na lep način ne komuniciramo sami s sabo. Z enim in z drugim imamo pa Slovenci precej težav. Ne? In to, kar si rekla, to drži. Dosti krat se nam zdi, jo, kako pa je on prijazen. Ne? Ampak glede na to, da vsakodnevno srečujem različne ljudi, lahko rečem, da tisti ljudje, ki so primerno samozavestni, ki imajo dobro samopodobo, so brez težav prijazni. Ne? Tistim ni treba nič dokazovati. Ni se jim treba ne braniti, pa ne nič dokazovati. Ne? In si z lahkoto prijazen. Ne? Tisti, ki bi pa želeli poudariti svojo moč z nekimi besedami, z neko prezentacijo, z nekim nastopom, ne? Tisti, ki sem jih prej omenila, ki znajo po mizi udariti. Ne? Tisti pa seveda dosti krat niso prijazni, ne? Ampak tudi samozavestni v resnici niso. Ne? Res. Smo v komunikaciji, smo to, kar smo dejansko najprej sami seboj, ne? Ja, 20 leti nazaj, ko sem jaz začela se učiti na to temo, da bom predavala, to je bilo takrat še z Ido Baš, smo mi v bistvu se učili, na kak način naj druge ljudi učimo te poslovne komunikacije. Ne? Ampak jaz bolj sem padala v to temo, bolj sem ugotavljala, da je to sekundarnega pomena. Bistveno je to, kako ti komuniciraš sam s sabo. Ne? Tu noč se vse začne. In ta komunikacija je najbolj pomembna in je absolutno osnova, podlaga za vse ostale komunikacije, ki jih imamo. In v privat življenju in v poslu. In kaj še lahko iz te predpostavke vam potegneva, če govoriva zdaj o komunikaciji, ki jo toleriramo, o teh zelo, zelo, bom rekla, Ta nivo komunikacije v družbi se pač, vemo, s pojavom medijev oziroma interneta, Facebooka oziroma socialnih omrežij, se zelo niža in toleriramo, bom rekla, agresijo, se pravi v obliki besed, potem poniževanja. Kaj se dogaja, da mi v bistvu na to več ne reagiramo? Ali se nasmihamo, ali ne vem, hit se pozabi. Ja, sprejemamo. Prepogosto je, ne? Iz dneva v dan gremo, prepogosto je to, seveda se hitro pozabi. Vedno nižje.
Ja, standardi nam padajo na tem področju. Ne? Ti bom povedala na enem primeru. Zadnjič, pa to zdaj je po mojem na 2 meseca nazaj, pa ne bom zdaj operirala z imeni, ampak ena znana Slovenka je zapisala za eno drugo znano Slovenko, eno objavo, zdaj pa ne vem, Instagram ali Facebook ali kar oboje, bom rekla zelo nesramno v bistvu na njeno težo, se pravi na neko osebno karakteristiko. Ne? In jaz sem tisto komentirala. Ja. Jaz vedno, če komentiram, komentiram z vidika komunikacije. In seveda je to zdaj bilo ogromno ljudi, ki so to prebrali in ogromno ljudi, ki so to komentirali. In jaz ponavadi komentarje zelo poševno preletim. In sem vmes videla, da je ena gospa zapisala, da sem v bistvu pa zdaj jaz naredila napako, zaradi tega, ker sem jaz to svojo objavo spodbudila to, da je pa zdaj še več ljudi o tem debatira. In jaz moram reči, da sem se na nek način z njo strinjala. To je res, ne? Vsakič po eni strani, je vsakič, ko se mi na nekaj odzovemo, to še napihnemo in še več ljudi o tem govori. Ampak, dejstvo je, da kar toleriraš, to sprejemaš. Se pravi, če ti toleriraš neko nasilje, pa če zdaj vzamemo nad ženskami ali nad otroci, pa zdaj, ker ne bomo o tem govorili, zaradi tega, ker da ne bo zdaj pa še več ljudi to vedlo, ne? V Sloveniji, oziroma povsod po svetu, obstaja več vrst nasilja. Imamo fizično nasilje in tistega takoj prepoznamo in nam je kristalno jasno, da ga ne smemo tolerirati. Ne? Potem imamo psihično nasilje, imamo verbalno nasilje, to dvoje je pogosto povezano, oziroma vse troje povezano. Ne? Ampak jaz mislim, da tudi tega verbalnega nasilja ne smemo tolerirati. Ne verjamem, da se bo tista oseba spremenila za voljo tega, ker bomo pa mi zdaj, ne? To pa to ni vredo. Ne? Ampak verjamem pa, da če nas bo več stoplo ubran žrtvi v končni fazi, ne? Da bo pa mogoče pa le človek naslednjič pomislil, čakaj, raje ne bom. Sej ne vsi, ne moš na vse vplivati. Ne? Ampak zadnji sem imela tudi dober primer na cesti, se mi je zgodilo, pa mislim, da ta primer dosti pove, no? Peljala sem se iz enega predavanja v Žalcu po avtocesti proti Celju in sem bila ful žena. In jaz sem tam skozi gledala pri sovoznikovem sedežu, kak ena steklenička z vodo, veš, sem mi kotali levo pa desno, ne? Pa seveda nisem mogla zdaj sredi avtoceste se stegovati po tisti steklenički. Potem sem pa zavila v Celje na tisto ta dolgo, mislim, da je Mariborska cesta, kjer so semafori, kar eden za drugim. Ja. In zdaj jaz, ko sem prišla na semafor, rdeča luč, jaz sem se odpasala in valjda hitro naj na drugo stran po tisto flaško z vodo. In nisem speljala v isti sekundi, ko se je prižgala rdeča luč na semaforju. In jaz najprej, ko sem jaz zaslišala, jaz najprej nisem vedela, kaj se dogaja, ne, potem sem ugotovila, to je vse zaradi mene. In jaz gospodu v avto za mano, ki je padel na hupo, ne, najprej sem dviglem roko, da bi se opravičila v rikverc, da bi videl, ne, pardon, ne. Ampak gospodu ni bilo dovolj. In jaz gledam v zvratno ogledalo in vidim, gospod je bil profesionalec, strokovnjak na področju neverbalne komunikacije. Jaz sem točno vedela, kaj on meni kaže, baba, ne, glupa, kaj delaš, vozi, vozi. In priznam, da bi v tiste trenutke mene tudi primlo, da bi malo, veš, ko sem takle dala roko, da bi še, ne, mogoče kak prst mi dala dol, ne, pa pol nisem, pa dobro, se peljava mi dva dalje. In kot se rado zgodi, se pripeljava ne na naslednje, ampak pol čas dva semaforja, jaz na eni špuri, on na drugi. In jaz, ko sem njega videla, jaz najprej sem pri tistem volanu, sem študirala polona, ti sem naprej gledala naravno zgled, pa se dela, da ga ne vidiš, ne. Ampak gospod je odprl okno. In je meni kazal ven, ne, ko je zdiko, ne, ni, hotel mi je dati neko lekcijo, ne. Ja, ja. In zdaj jaz sem vedela, če vas njega pogledala, pa sem fejs nasmejala, da bo znorel do konca, tako da tega nisem hotla, ne. In sem sam malo nagnila glavo, pa malo sem spustila brado, pa sem še enkrat rekla, pardon, ne. In veš, pol se je pa nasmejal, najprej ni vedel, če ga ne, ampak pol se je pa nasmejal in midva sva si potem že pomahala. Ne? Moj Maks je rekel, mama, vidva sta že bestiča, ko smo to pol govorila po telefonu. Ne? Ampak zdaj, kaj hočem povedati? Kaj je nauk te basni? Ne? Ali
Vi mislite, da bi v primeru, če bi jaz tudi odprla okno, pa bi temu gospodu ven rekla, kak se pa vi obnašate? A vas ni nič sram? Ne? A je tu kdo, ki zdaj to posluša, pa misli, da bi ta gospod rekel, pa res, ne, kako se pa jaz obnašam? Ne bom nikoli več tega naredil. Ne? Karkoli bi rekla, karkoli bi naredila, tega človeka ne bi nič premaknila. Karkoli. Lahko bi se znervirala, lahko bi rekla, vsi moški ste taki, vsi bi to, vsi to delate, vsi ste nervozni, vsi ste isti. Ne? Lahko bi rekla, norc, zmeša, na. Ampak zakaj? Če pa ni vredno, res ni vredno se spustiti, ker mi se hitro znamo spustiti potem z neke prijaznosti pa pozitivnosti, ne? Saj si ti prvi to rekel, ja. Pa si prvi to naredil. Ne? Pa ni važno, mi obranimo sebe. Ker res nismo nikomor dolžni odrasli ljudje, se ne rabimo nikomor dokazovati in pred nikomor braniti v takih primerih. To je njegova stvar. Moja stvar je pa moja reakcija. In tu se mi zdi, da imamo še rezerve, no? Tako. In sprejeti odgovornost za svoje reakcije, ne? In čist malo, tako zdaj v tvojem primeru, s čist malo gesto oziroma odločitvijo, da se ne boš spustila, da si se dvignila, si še njega potegnila in mu verjetno res polepšala tudi dan. Ne? Ja, najbrž je pričakoval kaj drugega. Ne? No, ampak, a veš, pričakoval zagotovo, ampak vse eno. Mogoče pa poglej, ne? Ko ti od nekod ja. Tak malo preleti, en preblisk in ti da misli. Ja. Mogoče, da edina... Ja. Pardon, mogoče edina prijazna oseba takrat, ti zdan v njegovem, mislim, si bila prijazna mogoče z njim. Mogoče, čeprav priznam, da sem bolj egoistično razmišljala kot karkoli drugega. Ne? Jaz nisem hotla sebe na obrate zdaj spraviti. Ne? Ja. Ampak se mi zdi, da nič slabega v tem. Sej malo tako. Tega zdravega egoizma tudi imam občutek, da nam Slovenkam pa Slovencem manjka. Ne? Tako. Pa, če tako oba rešiš. Kaj pa recimo komuniciranje v medijih? Zdaj, kar se tiče rabe jezika, vse je bolj sproščeno, ni več, v bistvu zelo se tudi briše ta meja med nekim formalnim izražanjem ali pa nekim uporabo zbornega jezika, to sploh ne več. Vse gre res bolj uporaba, tudi uporaba slenga, predvsem pa nekih nareči. Ti si bila radika, zelo ena prvih tistih, ki ste nekako lahko rečem, celo postavljali neke temelje radijskemu, nekim novim oblikam radijskega vodenja. Bila si sproščena, oziroma oba sta bila s Sašom sproščena. Povej mi, kako komentiraš to zdaj? Ja. To bom rekel, je sproščenost na radio televiziji. Bila sva sproščena, meni se je vedno slišala, da sem Štajerka, tudi Sašo to ne, ampak jaz v tem ne vidim nekega večjega greha. No. Držala sva nek nivo, nisva zdaj tolkla čist po domače, ne. Držala sva nek standard, ampak kljub temu sva govorila sproščeno. Ja. Jaz recimo, ko učim ljudi, vidim, koliko so obremenjeni s tem, da bi morali govoriti neko knjižno slovenščino. Ja. In ljudi, ki se ne ukvarjajo zdaj profesionalno, recimo z jezikom, jim to še zbija samozavest. Recimo, nekdo z Ptuja najprej pove, ali pa z Murske, ali pa se ni važno, ne, z Krasa, kjerkoli. Najprej pove, ja, pa jaz tako v narečju govorim. Tako da jaz moram priznati, da tu spodbujam ljudi, da govorijo v narečju, ampak da je tisto merilo, ne, to, da jih pač morajo vsi ostali razumeti. Zdaj, čist po prekmorsko pač ne moreš tolč, ker te ne bodo ljudje razumeli. Ne? Se pravi, za mene je, ko učim druge, zdaj ne govorimo o profesionalnih govorcih, ja. Ko učim druge, je za mene merilo to, da jih drugi ljudje, da jih poslušalci razumejo, da so razumljivi, da so artikulirani, tudi če govorijo v narečju, ker se mi zdi bolj pomembno v obdobju, v katerem živimo pa sploh, to, da so ljudje avtentični, da so pristni. Ne? In imam raje, da razmišljajo o tem, kot pa o knjižni slovenščini. In sporočilo, ne, krasno, ja, ta avtentični. Ja. Kakor res kljub temu, nekako je zelo pomembno, da kljub temu, da ko sporočamo na nekem, se pravi, spoštljivem nivoju in da hkrati ohranjamo to svojo edinstvenost, ne? Absolutno. Uniformirani.
Ja, absolutno. Tu se mi zdi, da to je vredno ponavljati, zaradi tega, ker dosti kratko ljudje so javno izpostavljeni, a veš, bi kar začeli, ne? Kar eni celo glas spremenijo, ne? Eni sebe spremenijo, ker se jim zdi, da jih bo nekdo drug imel raje, če bodo malo drugačni, kot so v resnici, ne? Ampak še vedno tisto, zaradi česar smo najbolj cenjeni, najbolj spoštovani, je ravno ta pristnost, ob kateri se moramo zavedati, da vsem pač nikoli ne bomo všeč. Tu imamo ženske dosti izzivov, ne? Nam se zdi, da kar zdaj me mogli, ker vsi me morajo imeti radi, ne? Vsi naj me imajo radi. In jaz dosti krat ženskam povem, prvi stavek, ki si ga moramo zapomniti, je, da ne glede na to, kaj bomo delale, ne glede na to, kaj bomo rekle, ali pa ne glede na to, česar ne bomo rekle, ne glede na to, če se bomo ves čas prijazno smejale, ali pa če bomo kar tiho, pa ne bomo čisto nič rekle, ne? Vsi nas ne bodo imeli radi. Enim si všeč, pa ti ni treba nič kaj dosti narediti za to. Za druge se pa lahko ne vem, koliko trudiš, pa jim ne boš nikoli všeč. Luna, kaj pa to recimo, da smo, ko smo ravno pri neki avtentičnosti. Se pravi, da kazanje, izkazovanje, mislim, izražanje čustev, ali pa da smo, ne vem, da pokažemo, da smo ranljivi. Zdaj, odvisno, za kako situacijo gre, kdaj bi lahko rekli, da je to primerno, oziroma da nas, oziroma naj nas ne skrbi, če se bomo pokazali Ja. kot občutljivi Ja. ali pa čustveni, no? Meni se zdi, da smo si toliko škode naredili na tem področju. Ja. Ravno z nekimi takšnimi paradigmami, pa z nekimi, a veš, miti, tudi v svetu biznisa, Ja. ne vem, čustva na delovnem mestu nimajo kaj iskati. Ja, kaj pa boš, če pa ljudje smo primarno čustvena bitja, primarno. In čustva so z nami ne glede na to, kam mi gremo in kaj mi delamo. A veš, se ne greš zjutraj v službo, pa slečeš čustva, pa jih daš tam na poslu, jih pokriješ z eno deko, pa rečeš, tu počakajte, da prijemo ob 3 domov. Ne? To ne gre. In tu smo si, temu se reče komunikacija čustev, temu področju, in tu res imamo občutek, da smo si naredili ogromno škode. Ne? Zdaj ne vem, kakšne so sveže statistike, ker priznam, da ne morem nikjer do njih priti, ampak pred korono smo imeli, vsak 8. Slovenec je bil klinično depresiven. Prednjačimo ženske. To, kar sem že prej omenila, 78% Slovenk in Slovencev ni zadovoljnih na delovnem mestu. To je katastrofa. Vsak tretji slovenski zakon naj bi se končal z ločitvijo. Ne? V Sloveniji smo imeli leta 2019, mislim, da 4-krat več samomorov, kot je bilo žrtev prometnih nesreč. Ne? O alkoholu vemo, kakšne so statistike, kje smo na lestvicah. Ne? Tako da jaz bi rekla, nehajmo tlačiti. In se naučimo čustva izražati. Vse, če bomo mi tudi v službi izražali čustva, veš, se to ne pomeni, zdaj, da bomo kar jokali cel dan, Seveda. osmo jokali, ma, ne, ne. Ampak, mislim, nekdo nam je čustva dal. Zdaj, ali rečemo, Bog, ali Allah, ali Buda, ali Janša, ali narava, ali vesolje, kdorkoli, ne, nekdo nam je čustva dal. Ni važno, kdo, nekdo nam jih je dal in mi jih imamo in so v nas, ne. Tako da se mi zdi bolj pomembno, da bi se jih naučili in obvladovati in sprejemati in prepoznavati primarno, ne? In izražati. Tu se mi zdi, da bi lahko marsikaj naredili in bi nam bilo lažje. Lažje bi nam bilo, kot pa da se delamo včasih res, kot da smo neki roboti, nečustveni, nič nas ne gane, men pa nič ni strah, ne, to pa ne. Ko ne gre to tako, dejansko ne gre. Tu mi je žal recimo, da ne učijo že naših otrok in v vrtcu in prvih razredih osnovne šole o tem, kaj pomeni ta komunikacija čustev. Ja, seveda bom handlanje s čustvi, oziroma ja, rokovanje s čustvi je ključno. Ključno. Ja, Ja. res je. Mi smo pač naučeni potlačiti, oziroma ko si v poslovnem svetu, ko si v službi, tu ni prostora, kot si rekla. Ja. Neki In drugi časi, ja. tu se je zdaj tudi recimo zgodil zaplet s korono, ne? Ja. Ker komunikacija pa odnosi po koroni so se spremenili, to je zdaj že dejstvo. To imamo že statistike, ne? Ampak kaj se je zgodilo, ne? Ljudje, se to smo že milijonkrat slišali, pač radi živimo v tej svoji coni udobja.
To je zdaj ta interna komunikacija. Ne? Uh-huh. Mi radi vemo, kaj se bo zgodilo. Imamo neke urnike, ne? ni preveliko spontanosti vmes, imamo neka pričakovanja, mi vemo, kdaj zjutraj vstanemo, potem gremo po otroke, ono, porihtamo, nedelja o pol enih, goveja juha, kosilo, ker je vedno tako bilo, zakaj bi bilo zdaj drugače. Ne? 24. julij dopustu, umago, tam hodimo že zadnjih 25 let, že vse poznamo v kempu. In, ne? Zdaj pa analiziram, ampak ja. Ljudje imamo radi občutek, da imamo nadzor nad življenjem. Potem se je zgodila pa korona, zdaj če tako poenostavim, in mi smo bili dobesedno pahnjeni čez noč ven iz te cone udobja. Ne? Zdaj, ko ni več cone udobja in ko ti ne veš, kaj bo, ne? Ker pa nismo več vedeli, kaj bo zvečer, pa kaj bo zjutraj, pa še bomo imeli službo, pa bomo zboleli, pa bomo koga okužili, pa kak fejs bomo zboleli, pa kje bodo otroci, ne? Pa a še bo v nedeljo družinsko kosilo, pa a še bo 24. julij umak ali bodo meje zaprte. Ne? In ko ni več te varnosti, ko ni sigurnosti, ljudje čutimo kaj? Ko nimamo nadzora, ne? Ko smo na neznanem strah, področju, ne? Čutimo strah. Mi čutimo strah. Ne? Evo in tu se pojavil prvi problem, da marsikdo sploh tega strahu o sebi ni prepoznal. Ne? Če gledamo večino moške populacije, vsi so bili vzgojeni, kaj bo tebe strah? Pa nima tebe kaj biti strah, ker strah je punčke. Ne? In kako bo zdaj en odrasel moški pri 40-ih, 50-ih rekel, ma mene je strah kot psa me je strah. Ne? Če pa ne prepozna strahu v svojem telesu. Jaz govorim na splošno, ne? Sigurno obstajajo izjeme. Tako, kot na vsakem razumemo. Ja, ampak hudič je pa v tem, da se v komunikaciji ta strah vedno izraža čez jezo. Se pravi, danes imamo več jeznih ljudi. Zakaj? Ja, zato, ker nas je bilo strah in nismo znali tega izraziti, tega čustva nismo znali predelati. Raje smo zanikali, ne? Ne rabiš biti cepljen, ni korone, oni konstrukt, ta konstrukt, mikročip stavili, ne vem kaj. Faza zanikanja, ki je pri nas trajala predolgo, absolutno. Ne? Ampak nismo se znali samo in sabo tu noc zmeniti. Kaj zdaj to pomeni? Kaj zdaj jaz čutim? Aha, ok, to je strah, mene je strah. Zakaj me je strah? Ne? Zato in zato, ok, kaj lahko naredim, kako se lahko pomagam, s kom se lahko pogovorim. Ne? Mi smo pa tlačili, ni me strah. Ne? Koliko sem jaz imela moških, ogromno, ki so rekli res tisto iz srca, ko sem rekla, vas je kaj strah? Mene, da bi bilo strah. Ne? Ok, ne. Ja, in zanimivo, recimo jaz največ delam v zdravstvu pa šolstvu. In zdravstvo, recimo medicinske sestre po celi Sloveniji jih sprašujem, kaj je največji problem v komunikaciji? In večina jih reče, jezni pacijenti. Ne? Ja. Zdaj, če si mi predstavljamo, da nas nekaj boli, pa gremo k osebnemu zdravniku, pa dobimo napotnico čez 8 mesecev za ultrazvok, jo, kaj čutiš? Ne? Primarno straha, šem živa takrat. Ne? Banaliziram, ampak v tem smislu gre. Ne? In potem to izrazim z jezo. Kaj je z vami? Kak čez 8 mesecev? Ne? Na sestro izrazim jezo, ne na doktorjem. Tu ponavadi sestre pokasirajo. Ne? Ker avtoritet pa vseeno se imamo malo rešpekta. Ne? Res. Polona, zdaj poznamo te, imaš to držo tega humorja ves čas v sebi. In to je taka na tvoja krasna posebnost. Povej mi, a je to tudi eden od načinov komunikacije, itak verjetno, da to malo neko napetost, ne, sprosti humor, hkrati pa se približaš ljudem. Mislim, to lažje prideš do ljudi, ne? Ja, absolutno. Tisti, ki imate humor, zelo priporočam, da ga uporabite že na začetku, zato da sebe sprostite, če imate tremo, pa zato da poslušalce sprostite. Uh-huh. Bog ne daj ga uporabljati, če nimate smisla za humor, ker tisto znajo biti nekar nerodne situacije. Ma pa tale humor kot večina stvari v življenju tudi svojo temno plat. Ne? Dosti krat je to neka obramba. Uh-huh. Dajmo se malo pohecati, se ne rabimo resno pogovarjati. Ne? In jaz sem tudi že pri sebi opazila, da ga znam uporabljati v tem smislu tudi. No? obhod, ne? Ja. Treba, ja. Bistvo. Ampak ne, hkrati je to tak, pa sploh, če se znamo na svoj račun pohecati, ne? Predijemo. Ja, to se je pa najbolj pomembno, ne? Uh-huh. Ampak res moramo paziti, da ne gremo potem v smer, da smo žalostni klovni, ne? V sebi
To. Nekaj, če se ne izražiš, nazvem pa. Tako. Ja. Pa tudi, kateri način humorja uporabljati. Ne? Žaljiv, zdaj smo imeli pač primer na Oskarjih tudi enega take neposrečene uporabe humorja. Kje je zdaj v bistvu tista meja, Polona, da bi lahko rekli, mislim, oziroma, kak humor je primeren? Uh-huh. Eni nimajo občutka res. Pa ne želi nič slabega, ampak ja. Ni namerno, da bi koga užalil, ampak... Ja, glej, jaz sem, ne vem, če veš, jaz sem eni dve leti intenzivno nastopala tudi po gledališčih. In sicer z eno monokomedijo, ki jo je spisala pisateljica Janja Vidmar in režiral Matjaž Latin. Uh-huh. In je to bilo zelo uspešno in jaz sem zelo uživala, naslov je bil Alfa samica. In moram reči, da pri humorju je vedno tako, da hodiš po enem robu. Uh-huh. Veš, humor, po mojem mnenju, no, je najboljši takrat, ko je ljudem že tak na trenutke mal nerodno postane zraven, ne? Joj, kaj je rekla, ne? Pa so mal zgroženi, pa Slovenci smo hitro zgroženi, to sploh ni vprašanje. Ampak humor si zelo na meji in zelo, po mojem mnenju, zelo težko hodiš po tej meji brez, da bi, a veš, koga užalil ali karkoli, no? Ker tu so lahko ljudje hitro žaljeni. V nečem se najdeš, pa rečeš, joj, tega pa mu ne bi bilo treba reči, recimo, ne? In tu se mi zdi, da moramo najprej se malo odpreti, pa začeti to sprejemati, pa pač dejansko ugotoviti in spoznati in sprejeti, da to je humor. Ne? Da komiki delujejo na tak način, ne? Da hodijo po robu. Če si omenila, Oskar je, ja, seveda, iz pač nekih telesnih hip, bolezni se ne norčuje. Ne? Hkrati pa sama smatram, da sploh to ni debate, ker nobeno nasilje ni sprejemljivo. Ne, tako da tu se stvar zaključi. Ko sem to pa brala, pa spremljala, mi je bilo pa najbolj nenavadno to, kako dolgo v bistvu ni bilo govora o edini žrtvi tega incidenta. To je Jada, žena Vila Smitha. Ne? Dva dni smo govorili samo o Chrisu Rocku pa o Vilu Smithu. Nije sploh omenil ni noben. Ne? In evo, tu se hitro pol pozabi, ne? Kdo je pa tisti, ki pa densko je žrtev. Ne? Jo, ja. Zdo, moraš biti prebojen, no? moraš imeti občutek. Hkrati mora biti pa tudi tisti, ki ta humor sprejema, tudi mora biti odprt, tako praviš. Ja, absolutno, absolutno. Sej to, ne, mogoče bi bilo lažje, če se ne bi toliko resno jemali. O, ja. Ne sebe, pa ne življenja, pa ne odnosov, ker veš, tu pa je res velja na področju odnosov, da ponavadi nobena juha ni tako goroča, kot se skuha. Ne? Mm-hmm. In ravno danes na eni skupini razlagala, ki so prišli v en konflikt v enem podjetju, da sam naj počakajo, ne takoj reagirati. Ne? Mi lahko vedno rečemo, lej, ta trenutek pojma nijem, kaj te naj odgovorim na to, kaj si mi rekel. Lej, si bom vzela 2 ure ali pa 2 dni, kakorkoli, ne? Ni pomembno, pa ti bom potem povedala, kaj jaz o tem mislim. Ni nam treba takoj skočiti. Mi si lahko vzamemo ta neki čas, da ne odreagiramo v trenutku. Ker nas ta reakcija v trenutku nas ponavadi spravi na nek nivo, ki mogoče ni najboljše. Ne? Koga užalimo, prizadenemo, se sami spustimo pod neke svoje standarde in tako naprej. Zdaj, ko si omenila to, da treba malo počakati, da ne reagiramo takoj, kaj bi rekla recimo, če bi bilo to eno od pravil, ali zlatih pravil, ali kakorkoli, neke dobre komunikacije. Ja. Kaj bi še pa lahko dale, kaj bi še lahko nanizali? Aha, med ta zlata pravila, recimo, kaj bi lahko dale. Ja. Ja. Veš kaj, to je pa zdaj zelo odvisno, bom rekla, od situacije, ki jo imamo, od ljudi, ki komuniciramo. Ali imamo 2 posameznika, sta to družinska člana, ali gre za neko komunikacijo v poslu, ali so odnosi že dobri, tu recimo kvalitetni, ali gre za... Tako da tu si ne bi si upala dajati nekih zlatih pravil. Vem sicer, da ljudje načeloma zelo hrepenijo po teh pravilih, ne? 10 uh-huh. zlatih pravil, pa 5 idej, kako rozni. Ne, pa 7 pravil. Tako, paličice. Jaz bi tu rekla, mogoče je kaj najbolj pomembno. Prvič, autentičnost. Res prisnost. Bodimo to, kar smo. Vem, da je to, ne, to smo že milijonkrat slišali. Pa ti sam bodi to, kar si. Ne? Ampak v resnici je pa izredno težko biti to, kar si. Ne? Ja. Drugič, bodimo pogumni. Pogumni, da si drzneš na prijazni in spoštljiv način
povedati svoje mnenje, takrat, ko je za to prostor in čas, ne za hrbtom. Ne? Potem pa tretja točka bom združila pod eno. Manj se pritožujemo, manj kritizirajmo, še manj obrekujmo, manj širimo negativnost, pa večkrat prevzemimo odgovornost. Ne? Ker to je tista komunikacija tu not, kjer pa res lahko meje premikamo. Ne? Ljudje včasih rečejo, ja, jaz sem taka, kot sem. Ne? Zami ali pa pusti, jaz se spreminjala pri 50-ih nebo. Valjda, da se boš. Ne? Danes v tem momentu nisva čist taki, kot bova jutri ob taki uri. Ljudje se spreminjamo, časi se spreminjajo. Ne? Tako da gremo z njimi naprej. Ne rabimo živeti enega in istega dneva 40 let zapored. Ne? Ja, to je pa vrednota, če se pa ne spreminjamo. Ker to je pa, ne? To so tisti okus, taki, ja, reši ja. Nekaj togi vzorci, ne, ki jih je pač treba razbijati. Ne? Res je. Polona, hvala, joj, tak mine čas, ampak ne, še eno vprašanje imam za konec. Moto, bom rekla, ali pa nek sloga naših podcastov so vsebine, dogodki oziroma sogovorniki, ki navdihujejo. Kaj navdihuje tebe? Kaj me navdihuje? Zato, da sploh lahko delam in funkcioniram, moram preživeti aktivno čas s svojimi otroci. Ja. Imam dva sinova, pa eno pridobljeno hči, če lahko tako rečem pod narekovaj, ne od partnerja hči, ampak vedno rečeva, da to so pač najini otroci, kar pomeni, da nam ni dolg čas, ker imamo 3 in 2 od 3 sta najstnika. Tako da navdihujejo me absolutno odnosi. Absolutno odnosi. In odnosi z otroci primarno, in odnos s partnerjem, in odnos s prijatelji. To mene vdihuje. V drugi vrsti so mi strašno pomembna potovanja, kjer res se mi zdi, da že v tistem momentu, ko sam primem moj moder kovček za tisto štango, pa ga vlečem pred sabo, se mi zdi, da kar drugače zadiha. Pa absolutno rabim čas za sebe. Absolutno, zato vstajam že 18 let zapored o 5 zjutraj in to vikende in praznike in počitnice in vse dneve, ker želim med 5 pa 7 imeti čas za sebe. Da dobim ta navdih, recimo. Da se dobro skomuniciraš s sabo, ne? Absolutno, pravi. Ja. To je zelo pomembno. To je zelo pomembno, ja. Krasno. Hvala, hvala Polona Požgan, hvala za fajn pogovor. Maja, hvala tebi, pa hvala vsem, ki si bodo vzeli čas, pa tole pogledali, pa poslušali. Hvala. Ja. Hvala. Lepo bodi in en pozdrav v Maribor. Uhoče. Ja, hvala. Kako? Uhoče, si rekla. Uhoče, ja. Evo, maham iz hoč. Večno, Polona, adija. Večno, hvala. Večer uživa. Vsebine in dogodki, ki navdihujejo.